Kaj? Evo, naporan drugi dan. Začeli smo s dvojicami. Naša dva sta dobro začela, ampak nista uspela tega breaka dobiti. Pa Egipčana sta dobro odigrala v vseh ključnih momentih in sta šele na koncu prvega seta nekako uspela obrniti v našo korist in pol nekako uspešno prepela dvojice, kar je bila zelo velika zmaga za nas. In tista prednost 2-1, da se je mečken lažje zadihal. Pa Aljaž proti Safatu, zelo kvalitetna tekma, Safat zelo dobro odigral, tudi včeraj smo videli, zelo dobro odigral kot trojci. Malenkosti so odločile. Aljaž izkušen, takrat je bilo treba, najboljši odigral in na koncu zelo, zelo dobro zaključil in na srečo pridobil to našo odločilno tretjo točko za zmago. Smo zelo veseli, ekipa je zelo vesela. Razmere so bile v redu, navijači pošteni, navijali se je lepo, vzdušje je bilo super. Tako da zelo veseli, evo, se še zadnjič javljamo iz Egipta.